Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Moj današnji gost je ekonomist Jože Damjan. Pozdrav v Ljubljano, spet po tej zvezi na daljavo. Pa mi povejte, koliko hodite v Lomonoše? Dobro dan, lepo pozdravljene. Ja, zelo pogosto, tako da bico vsaj na 14 dni, poletje smo malo več časa, za vse velike praznike, pa za tudi za dlje časa. Aha. Predam prej, Somoški gimnazije ste bili. Kakšna generacija je bila, kak ste se počutili, kam mislite o Somoški gimnaziji nasploh? Ja, v bistvu naša generacija se mi zdi, da je bila kar dobra, zanimiva, tako da imam kar nekaj, se pravi, sošolcu, bivši sošolcu, ki so danes zdravniki in tak naprej, ali pa profesorje. Zelo zanimiva generacija. Takrat je bila Somoška gimnazija zelo dobra. Recimo, vem, da so me na začetku prvem letniku, malo pred prvem letniku silili, da bi šel v Ljutomer, ampak takrat je bila Ljutomerska gimnazija slaba, smo jih klicali Texas. Kasneje se pa Ljutomerska gimnazija zelo pobrala in je danes ena najboljših v Sloveniji. To me je v bistvu fasciniralo. Ampak naša takrat tedanja, recimo Somoška gimnazija, je bila zelo dobra. Vozili ste se z avtobusom, domnevam? Ja, seveda. Ker dijaški dom so šli tisti, ki so imeli slabše zveze, medtem ko Radgon na Soboto je pa klapalo. Ja, tukaj so bile redne avtobusne povezave, v tisti časi to ni bil problem. Poleg tega sem pa bil vedno skeptičen glede dijaški domov, pa glede reda in discipline tam, pa kako lahko v bistvu sploh normalno se učiš pa pripravljaš na obveznosti. Fotografija za vami, Jože Damjan, kaže na nek relativno uporniški značaj. A se motim? To je zdaj težko reči. Ne? Vsi smo v bistvu mladosti malo uporniški. Ne? Vsi se moram v bistvu simbolno opreti svojim staršem. Ne? Drugače iz slabega mladinca oziroma neuporniškega mladinca ni nikoli dobrega odraslega človeka. Ne? To je že Hesse ugotovil, če se rodiš kot dedek, ne? Potem nič s tebe. Ne? Družba nima nič od tebe. Tako da, kar se mene tiče, ja, seveda, osnovna šola, srednja šola, vedno malce uporništva, ampak jaz nisem šel čisto na drugo stran, ne, se pravi, da bi postal alternativec, ampak v bistvu, ja, to vrstna muzika, kritični odnos do družbe, sploh, to so bila 80-ta leta, recimo, ne, bilo zelo zanimivo obdobje, mladina in v bistvu te družbene spremembe, tako da v bistvu takrat smo bili vsi na, ja, oziroma večinoma na te... Ja, Radgona je bila takrat dosti alternativno mesto. Mladina, klubi, eno drugo, ste bili zraven ali ste se bolj držali svojih Lomonoš? Ja, tu moram priznati, ja, z Radgončani se nismo kaj preveč družili, ne? Glede na to, da mi smo bili z vasi, oni so bili z mesta in je tukaj bil več čas prepad. Ne? Zdaj se... Lahko pljuveš iz Radgone. Res, ja, samo veste, oni so v bistvu bolj govorili, mi smo pogučali. In je že ta kulturni prepad je bil, pa oni so se imeli za nekaj več, ne? Kot pa mi, ko sem bili z vasi, čeprav je to samo 4 km stran. Ne? Ja. A tako da zdaj se pa bistveno več, ja, družimo, zdaj tega prepada zdaj ni več, kot je bil včasih. Mm-hmm. Zanimivo, ne? Kak mala razdalja, pa nenadoma so eni meščani, ne? Čeprav vse skupaj, kak v Prekmurju, pa Pomurju imamo, ni za eno veliko ves. Dobro, zdaj pa podiva, kako ste pa prišli do ideje, da bi študirali ekonomijo? Ekonomska fakulteta takrat ni bila tak, kako podcenjevana, kot je danes. Ja, to je v bistvu, odločitev je bila zelo zanimiva, ker v bistvu, jaz sem šel v srednjo šolo v bistvu z namenom, da bom študiral fiziko, pa kasneje astronomijo, recimo. Ne? To je bila moja velika želja iz osnovne šole. In potem sem, ko sem bil na naravoslovno-matematični šoli, sem potem imel, ta smer mi je bila fizika, fizikalna merjenja, ampak potem, ko imaš ti na teden 12 ur fizike, ne, pa 5 ur matematike, pa potem po 3 ure biologije, pa kemije, ne, se ti enostavno zagabi. Se meni se je. Torej, v bistvu sem se bolj odločil, da bom rajši nekaj bolj družboslovnega, sploh, ker sem bil bolj tak družbeno kritičen tip in sem pisal recimo spise, tako, ne, tistih časih. Sem se potem odločil, da bom nekaj na področju družboslovja in potem v bistvu ni bilo, mislim, izbira je bila ali novinarstvo ali pa recimo kakšen FDV, kar me ni zanimalo. In na koncu sem s kolegom v bistvu, ker je bil razpis, sem samo črtala, kaj naj ne zanima
In na koncu stala je ekonomija, ne da bi vedel bistvo točno, kaj to, to bo, ampak ja, potem sem se pa tam najdel po kakšnem letu. Zdaj vas ne moram vprašati, kaj mislite o tej fakulteti, glede na to, da ste zaposleni na njej kot predavatelj, ampak vendarle, kaj mislite o tej fakulteti? Ja, ekonomska fakulteta je v bistvu ena najboljših, ne, recimo, ne boste verjeli, ne, ena najbolj internacionaliziranih, v bistvu mi smo šli prvi recimo v te mednarodne akreditacije in danes je recimo ekonomska šola, ne, naša poslovna ekonomska šola na lestvici 100 najboljših evropskih poslovnih šol, v bistvu smo, imamo vse tri glavne akreditacije, imamo recimo letno 500-600 tujih študentov, naši študenti se redno izmenjavajo s tujino, tako spre enako število jih je v tujini, tako da v bistvu smo zelo vpeti v to mednarodno okolje, bistveno bolj kot recimo ostale fakultete. Ne? Tako da v bistvu mi smo res, procesi so poštivani, ne? Kar se če študentov, naša fakulteta je zelo urejena, recimo, ne? Neko imate pa ene, kar so pa recimo filozofska, FDV, kar se bo bolj kavbojsko, se starinsko organizirane, ne? Pri nas to štima. Je pa res, da z vidika javnega imidža mogoče to ne zgleda tako, ne? Vsem, kar so bile nekatere afere v zadnjih letih, predvsem s temi dodatki, ampak, lejte, mednarodno nas zelo spoštujejo te mednarodne komisije, oziroma sploh mednarodna akademska javnost, doma pa seveda, lejte, ekonomija pač nikoli ne bo zelo spoštovana. No. To izvira tudi iz tega, da odkar smo samostojna država, odkar imamo tržno gospodarstvo, kot temu pravijo, se zmeraj bolj pogosto dogaja, da naši gospodarstveniki, jaz ne bom rekel, da so samo vaši diplomati, podjetniki, ne znajo voditi teh firm. In čim se te firme prodajo, šele takrat tisti, ki so jih kupili, znajo delati z njimi. Ja, to je seveda problem, to je problem predvsem v ljudeh, veste. Zdaj, kakšne ljudje se odločajo, ne, da bodo vodili firme, oziroma kakšne ljudje se tudi odločajo, da bodo študirali ekonomijo. Tukaj, jaz sem to že enih Ja, takoj po finančni krizi leta 2008, ne, sem potem napisal en članek za dnevnik, ne, za njihovo svojo prilogo, objektiv, kjer sem v bistvu pogledal ne, te mednarodne raziskave, ki kažejo, kakšen tip ljudi so menedžeri. Ne. In tukaj so bile zanimivi eksperimenti, sveto narejenje ne, na različnih fakultetah. In ključno vprašanje je bilo, ali ekonomija kvari ne, ljudi, se pravi, da potem, ko si ekonomijo študiral, postaneš slabši človek, ne, manj etičen, ali je obratno, ne, da se na ekonomijo pišejo slabši ljudje, ne, ki so že a priori slabši. Ne. In nekako odgovor je bil, ne, da bistvo, ne, da ekonomija prispeva k temu tudi, ne, ker recimo s tem, ko imaš veliko matematike, ne, pa tega tehničnega odločenja, ne, recimo kot je delo, ne, samo strošek ne, in moraš optimirati, ne, potem seveda študentih v bistvu gledajo na, se zgubi ta empatija, ta družbena komponenta, ne, seveda, pa družbeno odgovorna komponenta se zgubi. Čeprav večina eksperimentov je pokazala po univerzo, da je pa v bistvu se že ljudje, ki se pišejo na ekonomijo, ne, so v osnovi manj etični, se manj v bistvu slabši kot pa recimo tisti, ki se pišejo na neke filozofske programe ali tako naprej in da je ekonomija, matematika še hujša bo, ne, glede tega. Ne. Pri matematiki si samo številka, ljudje samo številke. Ne. Pri ekonomiji je vseeno še neke te družbene komponente, teh socialnih odnosov vnotraj. Fizika, matematika je pa katastrofa. Ne. Zato tudi, če gledate z tega vidika, ne? In če gledate recimo ključne mednarodne, pa tu je ekonomiste, ne? Se pravi, akademske ekonomiste, ki so dobili Nobelovo nagrado, ne? Večinoma vsi štartajo iz študija matematike ali pa fizike in kasneje so poskušali te stvari prenesti na raven ekonomije, ampak to ne gre, ne? Ker v bistvu ekonomija smo družbeni odnosi, ne? Tukaj ni matematike. Že sicer je na študiju na ekonomski fakulteti en kup smeri. Nimaš ti čiste ekonomije, imaš poslovno ekonomijo, finančno, marketinško in tak naprej. Poleg tega pa vse ti ne moreš neke ekonomske teorije napisati naprej, pa da bo veljala za vse večne čase, glede na to, kar sama vidiva v teh nekaj letih ali desetletjih, ko vse se je dogajalo, kaj vse je temeljno obrnilo na glavo vse, kar ste učili ali kar so vas učili? Jaz se strinjam.
ekonomija ni tako kot fizika ali pa matematika, ne, kar so v bistvu v srednjem veku recimo že pogruntali določene povezave pa aksiome. Ne. Ekonomija je živa zadeva in kad vidite tele ekonomske teorije se zelo spreminjajo, recimo če lete od Marksa naprej, ne, se pravi sploh ta odnos med delom pa kapitalom, ne, ta zadeva se zelo spreminja v odvisnosti od situacije, od interesov ne, in v bistvu se tako nekako v ciklih se giblje. Recimo, veste, po drugi svetovni vojni, oziroma pred drugo svetovno vojno, ko je bila ta velika depresija, predvsem v ZDA, pa v Evropi, ne, deflacija, veliko brezposobnih, se je potem zelo uveljavila ta socialna komponenta, socialna država, močna vloga države in ta zadeva je nekako potem trajala do začetka 70-ih let, ne, tem pa prije ta finančni, oziroma naftna kriza, finančni šoki in takrat se je pa ekonomija obrnila v drugo smer, zelo tako neoliberalno smer, in je trajala nekako do te finančne krize 2008. Takrat so bile prve razpoke v tem sistemu, ne? Zdaj se pa recimo po tej korona krizi se bo pa čisto obrnilo drugo smer. Ne? Se pravi, postalo bo spet zelo pomembno, ne? Da imaš dober javni sektor, javni servis ne? In da je močna država, ker na koncu, v bistvu, kot se videli v finančni krizi ali pa danes, ne? Ko zagusti, ne, v bistvu vsi prijokajo k državi. Ne, in podjetja, ki so prej, recimo, ko gledate podjetnike, menedžerje, vsi šimfajo čez državo, pa čez velike davke, pa razsipno državo, ne, na koncu pride pa po pomoč v državi iskati. Ne. Tako da v bistvu danes vidim, da bo šel smer to, da bo šla smer v to, ne, oziroma ekonomija se obrača v to smer, bolj to v socialno-demokratsko smer, z močnejšo državo, tudi z manj globalizacije. To je bistvo nekako v tisto obdobje po drugi svetovni vojni, ki je bilo za večino ljudi v zahodnih državah najbolj ugodno. Rekli ste dva ključna momenta, 2008 pa letošnje leto, prvič zaradi tistih svinjerij okoli bank pa kreditov pa vsega tega, zdaj zaradi korona krize. Pozabili ste pa moment, ko se je Slovenija odcepila, in prešla v kapitalizem. Kako ocenjujete tisti trenutek, oziroma tisto obdobje? Ja, takrat so v bistvu, če gledate, 80-ta leta, pa to smo se vsi nekako želeli konca socializma, pa začetka kapitalizma, tržnega gospodarstva, pa da bomo imeli vse te dobrine, ki so jih imeli zunaj. Ne? Potem se je pa tako po letu 91 pokazalo, da to prinaša tudi sabo ne? Negativne posledice, se pravi ta privatizacija predvsem to, in da je potem socialnega vidika je zadeva za večino ljudi manj ugodna, kot je bila prej. Ne? Ampak nekako smo rekli, to je edina alternativa, ki jo imamo, sprej kapitalizem. Ne? Še vedno smo imeli relativno socialno varianto v Sloveniji, primerjali z drugimi državami, ni bila taka, kot je recimo v ostalih vzhodnoevropskih državah. Ampak vseeno, kapitalizem se je pokazal potem v bistvu z vidika privatizacije, ne? Da večina ljudi nenadoma ne, je imela manj, ne? Kot prej, čeprav standard nam je dober, ne? Ampak recimo z tega vidika, ne? Prej ni bilo brezposobnosti, vsi so imeli stanovanja, ne? Ni bilo revščine, ne? Tako da v bistvu smo nekako v 30-ih letih tega tržnega gospodarstva smo ugotovili v bistvu tudi ne samo pozitivne strani, ampak tudi negativne strani tega, ne? In zdaj mislim, da se ne samo pri nas, tudi drugi država smer obračati, se pravi, gremo bolj v smeri spet, da želimo več socialne države, večjo vlogo države in manj tega trga, ne, kad, v bistvu, ne, kad vidite, ne, če si prepuščen trgu popolnoma, ne, pa menedžerjem, ne, ki ti postane lastniki, si samo številka in danes si jutri te ni. Strošek. Samo strošek, nepotreben strošek, ja. In ta zadeva nekako z vidika, recimo, stabilnosti družbe ni dobra. Dr. Damjan, vi ste študirali, naredili Ljubljansko ekonomsko fakulteto, potem ste, doktorski študij ste študirali v tujini, doktorirali doma, zelo hitro ste se zaposlili na ministrstvo za zunanje zadeve. Tako je. In potem, zdaj več ne morete reči, da ste rekorder po kratkosti ministrovanja v vladi Janeza Janše, bili ste od novembra do marca, nekak tak, 2526? Decembra do marca, ja. Decembra do marca. Zdaj so eni še krajši ministri, kot ste bili vi. Je zanimivo, takrat ste prišli z enimi zelo liberalnimi idejami, bomo
kako znižali davke najbogatejšim, da bodo še več prispevali v skupno malko in tak naprej. Zgleda, da ste se ušteli ali da niste naleteli na plodna tla in ste zelo hitro sami šli. Ne? Ja, tukaj je zadeva večplastna. Mi, ki smo študirali takrat, v tem obdobju, smo študirali večinoma doktorski študij v tujini, po tujih učbenikih in celotna klima takrat je bila drugačna, povsem drugačna. Recimo tudi ta socialdemokracija, če gledate Pahorjevo obdobje, v tistem obdobju, recimo pred letom 2004, 2008 in tako naprej, pa primerjate z Blairom ali pa Clinton, to je bilo neko drugo obdobje v bistvu. V bistvu smo vsi se govorilo, it's the economy stupid, se pravi, gospodarstvo je pomembno in v bistvu ta socialni del so nekako zanikali vsi. Ne. In takrat je bila tudi dogma, da če se znižajo davke, da bo to seveda potegnilo več investicij za sabo, več tehnološkega razvoja in da bo to pozitivno. Ne. In s tem okviru je seveda je nastal tudi naš program, ki smo ga takrat 2005 sestavljali, v okviru v duhu tistega časa. Ne. In to je bilo v bistvu, takrat je bilo to špica. Ne. Tudi Nemčije so podobnega, pod Schröderja imeli podobno, ne, Britanija, to je bila špica. Ampak pol se je hitro pokazalo, ne, da po finančni krizi, da ta model, ne, neoliberalni model, ki ga danes vidimo, takrat ga nismo smatrali kot neoliberalnega, ker sploh nismo vedeli, da ta izraz obstaja. Potem smo videli, da bistvo ta model ne špila, da bistvo povzroča velike težave, predvsem tam državah, ki so ga najbolj radikalno uveljavljali. To pa je bila Velika Britanija, po Thatcherjevi in pa ZDA po Ronaldu Reaganu. Ne? In da je bistvo povzroča veliko revščino, veliko socialno nestabilnost, pa tudi gospodarsko nestabilnost. Ne? In seveda, študije, raziskave, ki so se takrat delali, se malo pokazali, v čem je problem. Ne? In zdaj pa seveda imaš dve opcije. Ali staraš na tem, kar piše recimo temo v učbenikih, ne, pa se pokaže v praksi, v empiričnih študijah, kot v bistvu, da ne velja, ali pa v bistvu spremeš ne, to, se pravi, to je empirične ugotovitve, pa rečeš, ta model ni v redu, ne, dajmo najti model, ki bo boljši za to državo. Ne. Ker to je ključno, seveda, tudi za nas ekonomista, ne, da poskušamo pravi, najti rešitve, ki bodo optimalne z vidika razvoja gospodarstva in seveda celotne družbe. Ne? Ti ne moreš imeti hudo razvitega gospodarstva, če ti ne špila tudi ta družbeno-ekonomski odnosi, ne? Če ti ne štima, če nimaš socialne stabilnosti. Ne? Če imaš veliko število ljudi, ki so revnih, ne? Pa na drugi strani pa koncentrirano bogatstvo, ne? Se ti to slejko prej pokaže v socialnih nemirih ali pa v nestabilnosti tega, recimo, jaz temu rečem, nestabilnosti agregatnega povpraševanja, ker pa čisti ta revni, ne morejo trošiti. Ne? In nimaš, tem podjetjem nimajo komu prodajati. Ti rabiš neko stabilnost, ko smo imeli recimo na tistih desetletjih po drugi svetovni vojni, ko imajo vsi dovolj, vsi lahko trošijo, imaš močan srednji razred na, in to ti povzroča oziroma nekako omogoča dolgoročen družbeni razvoj. In jaz sem nekako prišel do tega spoznanja tistih letih po finančni krizi na, in zdaj pač zagovarjam to pozicijo. Vaša specializacija na nek način znotraj ekonomije je bila mala država in zunanja trgovina oziroma vključevanje na zunanje trge. Do kakšnih spoznanj ste se dokopali takrat in koliko so ona uporabna danes? Ja, to je bilo v bistvu, moja diploma je bila z tega področja, pa potem magisterij z področja majhnih držav. To je bilo čas osamosvojitve in zaradi tega sem se takrat tem specializiral in takrat smo samo gledali, ne, a se splača biti, oziroma a lahko majhna država sploh preživi, a je lahko ekonomsko učinkovita. In na podlagi teh empiričnih študij se je pokazalo, da so majhne države enako uspešne kot velike države, celo bolj uspešne. Če gledate danes, recimo, najbolj konkurenčne države na svetu, med prvimi desetimi je 8 majhnih držav, od skandinavskih do Singapurja. Tako da majhnost ni problem. Majhne države so običajno celo malce bolj homogene, ni takih velikih razlik v družbi in to omogoča, da se tudi vlada nekoliko lažje, da ne prihaja do velikih ekstremov. In v bistvu ti družba ne omogoča velikih ekstremov. In sredi majhnost ni problem, je pa res, da je lahko bolj volatilno. Spravi, v bistvu majhne države, ki so bolj odvisne od zonanjega trga, v bistvu, če prije šok v zonanjem povpraševanju, je to za majhno državo večji problem, kot pa recimo za veliko državo. Prej sem govoril o vašem kratkem ministrovanju. Nasploh je bil en občutek, da so številni premijeji uporabljali profesori ekonomske fakultete
pa pri tem niso bili fejst uspešni, zlasti kot gospodarski ministri. Vrhovnik, Teja Petrin, kot finančni minister je verjetno Dušan Mramor še najbolj pozitivno se izkazal. To je zdaj stvar subjektivne presoje, ne, se pravi, profesori so takšni ali drugačni, ne, če so učbeniški, je velik problem, ne, če ne znajo v bistvu imeti nekega realnega pristopa k življenju, je lahko problem. Danes na Mramorju gleda zelo pozitivno, ampak v bistvu določene stvari je pa on zakuhal, ne, se pravi, če spomnite obdobje recimo 2002-2004, je ona davčna reforma, ki je bila neizvedljiva, ne, potem fiskalno pravilo nam je on zakuhal, ki ga imamo danes, ki ga nas danes tepe. Ta uspešnost, ne, to uspešnost je treba nekako presojati iz dolgega roka, ne, se pravi, za nazaj, kaj vidiš, ne, sproti se ne vidi. Ne, sproti eno je, da če nek ukrep sprejmeš, še ne pomeni, da je tudi bil dober ukrep. Ne, to je problem. Ampak zanimivo je, da zdaj za nazaj ti bo pozmeraj kdo rekel, jo, po bitki smo vsi generali, takrat je treba poteze vleči, pa ne. Da ste zelo mladega vključili v politiko, potem ste se pa popolnoma iz nje potegnili, čeprav ne moreš biti teoretik na področju gospodarstva pa ekonomije in ignorirati politiko. Ja, jaz nisem bil nikoli politik, ne. To je sploh, v bistvu, nas so samo zraven povabili, recimo že prej so, prej ne bila Janša vlada, so nas vabili zraven za določene nasvete pa to naprej. In pri Janši vladi so nas povabili zraven v ta njegov strateški svet za gospodarstvo, koliko je danes ta posvetovalna skupina, ki ima Janševa vlada. In iz tega je potem nastalo, da smo bili bolj ambiciozni, smo hoteli nek gospodarski program, ki ga Janša vlada ni imela. Ne. Smo takrat pripravili ta gospodarski program, na plaj katerega je potem, so me začeli siliti naj postanem minister, ne, za izpeljavo teh reform. Jaz sem se upiral 2 meseca, ne. Potem so rekli, da če ne boš ti, ne, potem pa teh reform ne bo. In nekako sem šel v politiko, ampak me politika čisto nič ne zanima, da bi bil notri v njej. Ker imam super službo, ne, in uživam v tem, predvsem v raziskovalnem delu ali pa tudi svetovalnem delu in politika je čist posebna obrt, ne, in seveda, ničesar ne moreš izpeljati brez politike. Ne. Zdaj pa, če si notri v njej, ne, potem se moraš obnašati po pravilih, ki veljajo v politiki, ne, in tam ta pravila so zelo grda. Tako da je v bistvu, kar se mene tiče, ne, je boljše biti zunaj, ne, in v bistvu dati na voljo določene ideje, in potem seveda od politikov odvisno, ali jih sprejmejo, ali ne sprejmejo, ali uveljavijo, ali ne uveljavijo. To pa je vloga politike. Ko ti nekdo priskoči na pomoč, nikoli sami. Zavarovalnica Sava. Časi se spreminjajo. Ljubezen ostaja. Radenska povezuje srca že 150 let. Sobota Info. Za vas raziskujemo, odkrivamo in razkrivamo aktualno dogajanje. Vsak dan nas obišče več kot 30 tisoč bralcev. Vsak mesec zabeležimo 3 milijone klikov. Ob izrednih dogodkih smo najbolj ažuren, hiter in odziven medij ter tako prva izbira javnosti.
Pomurke in Pomurci aktivno so ustvarjajo vsebine koledarja dogodkov, ponudb malic in malih oglasov. Sobota Info je med najbolj branimi spletnimi mediji v Sloveniji. Že 19 let prvi v Pomurju. Sobota Info. Kakorkoli pravite, da se vas politika, da vas politika ne zanima, vedno vas povezujejo z kakršnokoli že politiko, zdaj na zadnje se vidim z Levico, ne vem, tako da lastijo si vas ali vas pa drugi rivajo v njo. Gledaj, jaz imam zelo dobre odnose tudi z LMŠ-em, z SD-em, z vsemi temi se pogovarjamo, celo grem na kakšne njihove javne dogodke, če me povabijo, da povem svoje mnenje, zdaj pa lahko so njim te ideje všeč in potem to uporabijo, ampak potem javnost to pripiše, kot da si del te politike. Ne, to je pač moje stališče, ne? Če je všeč eni politični stranki ali pa eni recimo, koaliciji, ne? Super, ne? Ampak jaz nisem politik, nisem bil nikoli član, ne bom član, niti simpatizer, nisem do mene stranke, razen to, da sem za neko zmerno sredino, ampak nisem pa del do mene politike. Gostovanja v tujini, na tujih fakultetah, tujih univerzah, kaj vam pomenijo? Dodaten zaslužek ali samo potrjevanje, dvigovanje svojega ega? Ne, tole čisto drugače mora, da na to zdaj vljati. Ne? Se pravi, ko si ti v akademski sferi pa si mlad, ne? Se pravi, ko delaš doktorat in kasneje, v bistvu, pri nas je so pravila taka, ne? Da moraš ti članke, sredi raziskave, objavljati v tujini, v najboljših tujih revijah in tega ne moreš objavljati, če nisi del te scene. Ne? Ti moraš biti, recimo, gostovati naprek, moraš imeti, recimo, na leto, ne, 30-40 seminarjev, predstavitev svojih člankov, da dejansko ti dobiš neko kritičen feedback od akademske sfere, ne? O tem, da spoznaš urednike in da potem začneš objavljati. Ker drugače enostavno ne moreš ti biti sedeti nekje, recimo, v Ljubljani, ne? Pa čakati, pa misliš, da boš postal dober ekonomist ali pa dober znanstvenik, ti se moraš soočiti s to akademsko sfero in biti zunaj. In seveda moraš iti tja, kjer je neko znanje. Ne? Tako da sem jaz šel najprej v Kiel, kjer so, recimo, v Nemčijo za doktorat, ker so bili najboljši krat v Evropi z področja zunanje trgovine. Potem sem pošel na univerzo v Ljubno, na podoktorski študij in potem sem bil gostujoči profesor, pa zdaj sem že četrto leto, ne, spet gostujoči profesor tam, ker so pač je ena izmed petih najboljših univerz v Evropi. Katera? Univerza v Ljubno v Belgiji. To je katoliška univerza v Belgiji, ki je ena petih najboljših, ne, na področju ekonomije v Evropi in v bistvu tam si stiko, ne, z tem, kar se dogaja. Ne gre za nek zaslužek, ne, ker je v bistvu v akademskem svetu ni zaslužka, ne, je samo plača, ne moreš služiti. Nekaj dobiš zraven, ne, ampak to je relativno malo. Predvsem je to, da si vpet v neko okolje, akademsko okolje, kjer moraš v bistvu ves čas svoje ideje, ne, testirati. In to je ta čar znanosti, ne, da v bistvu ti lahko imaš neko teorijo, ampak jo moraš potrditi, moraš v bistvu z njo preživeti kritično diskusijo s tvojih kolegov. Ne. To je ta čar. Damjanov blog je čtivo, ki ne zanima samo ekonomistov pa gospodarstvenikov, ampak tudi druge slovenske razumnike. Kaj imate vi od tega, da to pišete? Nič nimam tega, se pravi, jaz pišem, veste, te kolumne, komentarje pišem že od leta od leta 89, ko sem začel pisati za gospodarski vesnik, kasneje za finance in jaz v bistvu se navajam, da pišem. In pisal sem že prej, ko sem bil še v osnovni srednji šoli, sem pisal, meni je bila glavna zadeva v srednji šoli, recimo, da napišem dober spis. In to imaš v sebi, a ga nimaš, jaz rad pišem in rad komentiram. Ta moj blog se je zelo prijel, zelo dobro je bran, veliko strank črpa iz tega, ne? Tudi svoje stališča, ne? Pa, spravi, gre predvsem za analize. To mi je nekako, živim s tem, ne? Rad pišem in če imam kaj zapovedati, pač to napišem. Vas ne moti, če si stranke sposojajo vaše ideje z vašega bloga? Ne, glih obratno. Se pravi, meni je fajn. Se pravi, jaz ne lastim avtorstva ali pa lastništva nad temi idejami. To je ideja, ki jo lahko kdorkoli uporabi. Eni ljudje imajo sicer drugačno mnenje do tega, pa hoče vse zase držati.
Ampak mi smo znanstveniki, nam je glavna zadeva, da pač neke, poskušamo neke dobre predloge pripraviti, oziroma neke, ja, recimo na tem konkretnem področju, ne, dobre predloge, in da če to nekomu pride prav, je to, to je prosto, ne, vsak lahko to, to uporabi. To je bistvo tega, ne, mi smo pač plačuje javno, mi smo javno plačani, ne, in ne lastimo se tega, ampak je to last vseh. V človekovem življenju je en mesec pa pol, kolikor traja ta slovenski del korona krize, nič, sekunda. Za zgodovino še manj. Ampak očitno pa je, da se bodo stvari, da so se že zelo spremenile. Nihče v sedanjih generacijah ni nikoli bil prisiljen biti dva meseca zaprit v hišo. Ampak to, kar bo pa naredilo to, da so, da so vsi turistični objekti zaprti, vse gostilne, ogromno industrije in tak naprej, da so prekinjene komunikacije, to se bo pa pokazalo ne samo dva meseca po korona krizi, ampak še dolgo naprej. Ne? Ja, ta korona bo imela več plasten vpliv, ne, na ekonomija se bo spremenila, definitivno spravi v smer bolj te socialdemokratske, pa tudi manj globalizacije, na drugi strani pa tudi tale socioekonomski stroški, kot temu rečemo, ne, bodo lahko kar precejšen, ne, se pravi, ker v bistvu ta, če si zaprt, ne, ali pa če, tudi, če zgubiš službo, ne, in to ti v bistvu vpliva na tvoj, tudi na tvoj psiho, da zimo temu reči, na tvoje, pa na medčloveške odnose, tako da tega se v bistvu najbolj bojimo, ne, ker to je neka vrsta strah pred tem, ker ne vemo, kaj se lahko zgodi, ne, ker vidimo, ne, da že zdaj je problem za mnoge družine, ne, nekako notri sebe te družinske odnose uravnavajo, ker so skupaj na enem mestu, ne, recimo zaprti mesec v pol, ne, težko uravnavajo, ja, uravnavajo svoje odnose, ne, in potem se lahko tudi rodijo, recimo, določene zelo ekstremne stvari tukaj, ne, se pravi, od umoru do pove, lahko se, recimo, ko se hecamo med samo, ne, rečemo, ne, ali se bomo pobili med samo, ali bomo noseči, ali pa se bomo samo ločili, ne. Tako da, je odvisno od tega, ne, ampak z velika družbe, ne, bo pa to imelo lahko širše posledice, ne, se pravi, če bo več individualizma, pa tudi več ekstremov. Ne. Ja, pojavijo se v vsaki vojni, se pojavijo tudi vojni dobičkari, ki se tudi moramo bati. Ne. Ja, to se je zdaj pokazalo. V bistvu, ti vedno najdejo svojo podložnost. Ne. In res so se pač pod to vlado so se pa še posebej najdli, ne? Se pravi, ker so znali izkoristiti, ne? Se pravi, to krizo, ne? In to pomanjkanje, ki je predvsem glede tega medicinske opreme, ne? Nažalost, ne? Veste, tako kot so recimo leto 91 pa pozneje vojno na Balkanu izkoristili nekateri za orožarske posle, ne? Da so v bistvu trgovali na račun bede pa gorja drugih, ne? Enako počnejo zdaj, v bistvu, ti so brezskrupulozni in v bistvu, mene čudi, da je v bistvu ista dosti podobna sestava spet gor na oblasti. Sedanja sestava vas logično ni povabila zraven, ko so začeli sprejemati te pakete ekonomskih ukrepov za čas med trajanjem karanten in tega in za čas po. Seveda pa kot ekonomist zelo skrbno gledate, spremljate kaj pripravljajo in imate kar kritičen odnos do vseh teh sedanjih predlogov. Eni pravijo, da zato, ker vas niso povedali zdravo. Ne, ki je pa glih obratno. Lejte, kup idej, oziroma ideje so počrpali z teh naših zapisov, ki smo delali, analize, ki smo bili, bistvo že naprej povedali, kaj bi bili najbolj smiselni predlogi, da se čim bolj zmanjšajo ta negativni učinek korona krize na slovensko gospodarstvo pa na blaginjo. Tako da, večino idej so v bistvu počrpali z tega, kar sem jih jaz pa kolegi, ki smo jih objavili, tako da to je super. Ne? Da bi pa jaz hotel biti zraven, vse nimamo nič od tega. Ne. Meni je glavno, da je ta ideja, ne, da je uspela in da je zdaj, da se implementira, da bi se pa hotel imeti neko lastništvo na tem, ali pa ne, vse kaj pa dobiš to, da te na televiziji omenijo. Kaj več pa tukaj itak ne moreš dobiti. Jože, Damjan, še zmeraj me zanima, kako vi vidite čas po? Kako vidite, da se bo gospodarstvo lahko začelo popirati? Kaj mora kdo narediti? Vi pravite, vse skupaj bo moralo postati bolj socialdemokratsko, empatije mora biti več, da se bomo izvili iz tega.
ideje tistih, ki trenutno vladajo, niso identične vaše. Ja, le vprašanje seveda, kakšen je namen vlade, ali se zdaj hočejo samo to krizo reševati, ker neke vizije za, za naprej seveda nimajo. Ne? Jaz vidim tole zdaj dve ključne stvari sta. Ne? Prva stvar je, da je treba to krizo čim bolj učinkovito obvladati, se pravi, da je treba pomagati, da bo padec gospodarske aktivnosti čim manjši, se pravi, s temi dvema svežnjama ukrepov in potem je seveda treba pomagati predvsem panogam, ki so najbolj prizadete. Ne? So tiste, ki so danes zaprte, to je predvsem turizem in gostinstvo. Tukaj se bo tukaj zadeva najbolj poznala. Ne? In tukaj vlada, sedanja vlada nima dobre rešitve. Ne? In tukaj bo treba enostavno pomagati, ne? Da, se bodo, da se bo povečalo povpraševanje po teh storitvah. In recimo en tak pameten ukrep bi bil, ne? Da se recimo država da vsakemu prebivalcu, ali pa da jim poveča recimo regres za dopust, ne? Na mesečni ravni in da to moraš porabiti v domačih turističnih ali gostinskih zmogljivostih na, in da ima to omejen čas trajanja, ta nekaj vrste pomoči. Ni nevarno, da bodo zaradi tega potem domači turistični delavci tako dvignili cene, ker jih ne boš mogel trošiti drugje tega denarja kot pri njih. Ja, lahko da bodo, ampak gledajte, kaj pa na drugega pravda. Ja, lahko se to zgodi, ampak gledajte, druge strane boste pa imeli to, da bo večina teh podjetij, ki imamo turistični, ne, ali pa zdravilič, ne, da bo to enostavno propadlo. Ne. Tako da v bistvu tukaj imaš vedno tveganja. Ne moreš nikoli teh tveganj povsem izločiti. Ne. Ampak kar sem prej hotel še povedati naprej, sledi, to je ta prva faza, ne, da bi se do konca leta poskušal naše gospodarstvo spet stabilizirati, ne, nadomestiti ta izpad agregatnega popraševanja. In potem seveda za naprej, ne? Obdobje po krizi je ključno, ne? Kaj se bo dogajalo, se pravi, mi tukaj moramo dejansko nov razvojni model postaviti, ne? Se pravi, ki bo temeljil predvsem na bolj na neke vrste, recimo temu ekonomskem nacionalizmu, ne? Da bo bolj preferiral domače, ne? In tehnološki razvoj, recimo, ne? Bolj socialno komponento z močno državo in z močno socialno državo, ne? In pa da bomo razviti, ne? Jaz vidim tukaj, ker se bo globalizacija zdaj malce usula, na, je vidim tukaj veliko priložnost za Slovenijo, hkrati se tudi Evropska unija, kot vidite, na, v času krize so se vsi potegnejo nazaj, vsaka država rešuje samo še sebe, ker ni več solidarnosti in tukaj bo prihajalo tudi do erozije te evropske integracije in tukaj se enostavno moramo imeti nek odgovor na to, na, kaj bomo naredili z našim gospodarstvom takrat, na, kako bomo živeli, kako bo se bomo organizirali, ko se bo sta ta dva zunanja stebra, na kateri smo zdaj stavili, v bistvu začela se suvati. To razpadanje ali pa egoistična reakcija evropskih držav bo pustilo posledice v zavesti ljudi. Evropa že itak ni bila preveč popularna, čeprav zelo dobra rešitev pred krizo. Ja, Evropska unija je nekako bila narejena, se veste, po drugi svetovni vojni z namenom predvsem, da Nemčijo pa Francijo umirijo. Ne? Kaj predvsem se vsakih 20 let sta imela med seboj vojno in potem so jo za to integracijo nekako dali skupaj Evropsko unijo in jo prisilili, da med sabo trgujeta in da se več ne vojskujeta. Ne? Kasneje je Evropska unija postala prav zaradi tega trgovanja ne? Nekako prijetno geografsko področje, ne? Ki je bilo zelo stabilno. Se je pa pokazalo, da je to narejeno samo za dobre čase, za lepo vreme. Ni bila narejena za slabe čase in potem velikega testa ni bilo. Test je nastavil šele potem, recimo, po združitvi Nemčije, ne? Ko so Francozi to situacijo izkoristili za to, da so prisilili Nemce, da gremo v monetarno unijo. Ne? In ta monetarna unija je pa začetek konca Evropske unije. Ne? Razlike v Evropi so enostavno prevelike, ne? Tako kot so bile v bivši Jugoslaviji, ne? Razlike v razvitosti, v kulturah in tega ne moreš na skupni imenovalec na eno valuto spraviti. Ne? In tukaj se je zadeva začela sesuvati in potem ste videli, kaj se je zgodilo z Grčijo. Ne? Ko so Grčijo stisnili, v bistvu praktično so Grke uničili. Ne? In podobno se zdaj dogaja recimo z Italijo, na, Španijo, države, ki najbolj potrebujejo trenutno na, neko pomoč, na, so jih enostavno pustili na cedilo. Recimo, to se ni zgodilo po drugi svetovni vojni. Na, po drugi svetovni vojni so Nemčije ne, pomagali z Marshallovim planom in tudi ostalim, da so jih dvignili na, gospodarstvo. Nemčije so odpisali recimo dve tretjine zunanjega dolga, te vojnih reparacij,
Danes pa je obratno, ne? Hoče, da Grki vrnejo vsak evro, ne? Hoče, da Italijani ne? Nič ne dobijo za ston. In kot vidite, se ta sentiment v Italiji zelo obrača. Ne? Najprej so bili proti samo evro, ne? Danes so proti že Evropski uniji. In jaz se bojim, ne? Da bo to vodilo v podoben proces kot v Veliki Britaniji, ne? Da bodo hoteli Italijani. Pač, da bo neka populistična stranka predlagala ne? Referendum o članstvu v EU in da bo ta referendum lahko celo uspel. Ta korona kriza bo pa prispevala k tem razpokam, ki zdaj nastajajo v Italiji, Franciji, Španiji. Ne? Ja, to je ta kamenček zdrave. Ne? In na to je upozoril tudi pred dvema tednima francoski predsednik Macron, ki je točno to povedal. Ne? Sprej, če zdaj nismo sposobni te solidarnosti, pa da pomagajo z nekim kriznim skladom, ne? Državam, ki so bile najbolj prizadete, ne? Potem enostavno Evropska unija ne more zdržati. Ne? In je takrat potegnil na plan tudi ta primer, recimo, francoske napake po prvi svetovni vojni, ne? Ko so hoteli, da Nemčija odplača recimo po tem Versajskem miru, ne? Da odplača vsako marko ne? Dolga Francije oziroma vojnih reparacij, ne? So videli, da je to v bistvu Nemčijo vrlo samo v populizem. Ne? Hitler, to je naplavilo Hitlera. Ne? In zato po drugi svetovni vojni te napake niso naredili, ne? In zdaj je povedal, da je isto danes, ne? Če ne bomo zmožni te sposobnosti, ne bomo sposobni te solidarnosti, ne? Bo to naplavilo nacionalizme. Ne? In ti nacionalizmi bodo potem Evropsko unijo razbili, raztrgali. In takrat tudi Nemci, pa tisti, ki so danes najbolj egoistični, ne? To so predvsem ta četvorka, ne? Nemčija, Nizozemska, Avstrija in Finska, ne? Bodo potem seveda najbolj prizadeti, ne? Ker kam bodo Nemci izvažili svoje izdelke? Nemci potrebuje prosti evropski trg. Ne? Delovno silo in tak naprej. Tako je, ja. Nekaj med cel čas bega leta 2008. Smo se mi odločili za nek izhod iz krize z zategovanjem pasu, zvrčevanjem, znižanjem dohodkov in tak naprej. Mnogi ekonomisti so pa ste opozarjali, da to ni prava pot. Da je to neproduktivno za razvoj gospodarstva, za razvoj znanosti in tak naprej. Danes nas čaka verjetno podobno razmišljanje. Kako se bomo s tem spoprijemali? Ja, to je bila katastrofa, v bistvu. Katastrofalen odziv na krizo, ker je kriza tako globoko udarila, recimo leta 2009, in potem 2010, potem pa te ključne evropske inštitucije, Evropska centralna banka in Evropska komisija odločila, zdaj pa treba zategniti pas in da se moramo s šparanjem izleči iz krize. Ne? Čeprav to, kar mi učimo študente v prvem pa drugem letniku ekonomije na področju makroekonomije, kaže, da je to popolnoma napačen pristop z tega vidika, ker s tem si, mislim, če država zmanjša ne, svoje izdatke, s tem zmanjša BDP. Tukaj nimaš filozofije, to je pač to je tako kot zakon fizike, ne? Drugače ne gre. Zdaj se bojim, ne, ker bodo države zdaj prisiljene ne, pomagati svojim gospodarstvom ne, in se bo javni dolg večini držav povečal tam za okrog 15-20% BDP, ne, da se bo potem spet najdli ne, tipi pa inštitucije, ki bodo zahtevali hitro, kot temu rečejo, fiskalno konsolidacijo, torej hitro zmanjšanje deficitov, kar bi bila katastrofa. Ne. In to seveda pomeni, da bomo padli v novo recesijo, dolgo recesijo in to pomeni tudi politično turbulentnost. Kar se je po tem času zgodilo, je pa vsej ta razmislek na ravni centralnih bank, ne, ki nekako, kad veste, ne, ameriška centralna banka Fed, Federal Reserve, ne, je v lasti poslovni bank. Veste, JP Morgan, Morgan Stanley in tako naprej. Evropska centralna banka je sicer formalno v lasti držav, ampak vnotraj so pa uradniki, ki so prišli iz teh velikih finančnih inštitucij. Ne. In oni v bistvu gledajo zdaj to, ne, oni hoče rešiti kapitalizem. Ja. In zdaj so videli, ne, da bo treba enostavno spremeniti pravila, ne, da ta austerity oziroma varčevanje ne vodi v pravo smer in bodo začeli tiskati denar. So ga že prej tiskali samo za finančni sektor, zdaj se bodo pa nekako bodo začeli ta denar tiskati za ljudi, se pravi helikopterski denar. Enostavno se bo pokazalo, ne, da tako kot na Japonskem, ne, ki ne more iz krize ven že 30 let, da enostavno moraš financirati določene skupine ljudi, neposredno je tako, da centralna banka natiska denar, ne, odkupi državne obveznice ne, in država pa s tem v bistvu s transferje financira agregatno povpraševanje, torej upokojencem, socialno ogroženim ali ranljivim skupinam, ne, tako da bomo imeli neke vrste recimo državne
pokojnine, enotne najmanjše pokojnine in pa recimo univerzalni temeljni dohodek. To je ta smer, ker drugače enostavno ob teh razlikah, ki jih imamo, enostavno kapitalizem ne more preživeti. Kapitalizem rabi agregatno povpraševanje. Če ljudje ne kupujejo, podjetja nima kaj delati in finančni sektor tudi nima kaj delati. Na. Tako preprosto se sliši, pa potem človek razmišlja, kako je pred 12 leti tega ljudje niso razumeli. Vse so razumeli, samo pletje, takrat je bila, veste, v času prevladuje določene dogme ne, in takrat je pač prevladala na ravni politike neka dogma, to so hoteli verjeti, poleg tega je bila tudi ključna vloga Nemčije takrat. Ne. Nemški finančni minister, ne, Schäuble, takrat, bivši obrambni minister in tako naprej. In ta nemška ordoliberalna logika ne, je takrat prevladala in drugi so sledili in ker je Nemčija vlečni kon Evrope. So dosti prej nehali kot drugi. Za tem vrčevanjem. Nemci so bili pragmatični, ne? Se pravi, oni so dejansko, oni so videli, da njihova avtomobilska industrija ima škripce leta 2009 ne? In so dali subvencije vsem za zamenjavo teh zastarelih avtov. Ne? In tako naprej. Oni so v bistvu subvencionirali svojo industrijo ne? In oni so tudi v infrastrukturo takrat vložili 50 milijard evrov in tako naprej. Oni so v bistvu za se poskrbeli, tem, ko so pa drugi hoteli isto narediti, za njimi ne, so pa rekli, ne, vi pa morate biti zdaj zelo pridni, ne smete pretirano trošiti, ne, ker to lahko nam povzroči težave. Ne. Nemci se bojijo, da bodo oni morali prevzeti javni dolg v ostalih držav. To je ključen problem. Prej ste rekli, da so Japonci 30 let ne morejo izviti iz krize. Na kak način ljudje na Japonskem čutijo krizo? Meni ste se imeli občutka, da oni živijo revno življenje. To je seveda zelo dobra pripomba. Japonska, tam so šli skozi enako krizo kot mi leta 2009 na, in naprej in enostavno se nikoli več agregatno povpraševanje ni vrnilo nazaj. Oni imajo predvsem dvojni problem, na, spravi, tehnološki razvoj je malce zastavo, na drugi strani pa je demografija zelo šipka, na, tam v bistvu število prebivalcev upada. In nastavljajo, če to skupaj združiš, ne, potem nastavljajo, BDP ne more rasti. Oni se ne more odcepiti od 1% rasti na leto. Ne. Je pa res, ne, da imajo pa visoko raven plač ne, in visoko raven življenjskega standarda. Krati je kultura taka, da v bistvu vrčujejo, ne, da ne trošijo preveč, sploh pa ne iz uvoza. In njim je vredo, njim je v osnovi vredo, ne, samo tehnološko gledano, pa razvojno gledano so pa v bistvu zaostali. Ne, in je v bistvu, če so bili nekaj, če tehnologija ne gre skokovito gor, potem stagnira. Ne? To je problem tehnologije. Kako je? V bistvu, rabiš tehnologijo in pa demografijo. Spravi, to je svoje. Ne? Ker v bistvu, eno je, tehnologija ti odloča produktivnost, to je dodana vrednost na zaposlenega, ampak če nimaš ljudi, ki bi delali, ne? Tudi sama tehnologija nič ne pomaga. Ne? Ali pa možeš robote uvesti, ne? Pa bodo roboti delali. Prej ste omenjali grško krizo. Dejstvo je bilo tudi, da so Grki na bistveno višjem nivoju živeli kot mi, do krize, zato je bilo tudi toliko težje pasti. Ne? Se strinjam, ja. Grki so imeli kar visok življenjski standard, ker so bili tudi malce bolj razviti, pa tudi ta socialni transfer, ta sistem je bil v Grči recimo močno razvit, pa tudi malce čuden, če ga gledamo z tega našega primerjalnega vidika in ta zadeva se je seveda razbila. Ja. Če se vas prej dobro razumel, kriza v turizmu, ki bo enormna, pri sosednjih verjetno še bolj južnih, ne pri Hrvatih, ker so veliko bolj odvisni od turizma kot mi, se da rešiti po vašem, tako kot tudi kancler Kurz predlaga, trošimo doma ta denar letos, a se da toliko za prvo silo pomagati temu turizmu? Ja, jaz gledaj, druge poti ne vidim, ne, ker v bistvu tujca niti ne moramo zdaj, ne bomo mogli tako odpreti meja. Ne, in zjistno, edin način je v bistvu, da damo tem podjetjem, ne, spravi, da poskrbimo za zaposlene teh podjetij, spravi, da okrog 60% prihodkov, ki jih oni dobijo podjetja, v bistvu država subvencionira za celo obdobje, dokler se ne bodo pobrali. Ne. Tako da v bistvu, tem je pa treba še jim poskrbeti, ne, za popraševanje. Se pravi, da v bistvu ti ljudem plačuješ, ne, nekaj vrste kot država, plačuješ ljudem, da gredo v naše turistične zmogljivosti in da tam trošijo svoj denar, ker drugače enostavno se zadeva ne more pobrati. Ali mislite, da je prehudo vmešavanje države, če bi v tem obdobju to vrstne pomoči vendarle zahtevali od turističnih izvajalcev, da ne višajo cen v plafon, da ne zlorabljajo tega?
Absolutno, ne, se pravi, isto ti lahko pogojuješ to državno pomoč, ne, turizmu na ta način, da pač limitiraš cene, pač rečeš, da ne morejo glede tega pretiravati, ne, in to se bo moralo zgoditi, ne, se to ni težko, to je sicer intervencionizem države, ne, ampak drugače tega v bistvu tudi ne vidim, zakaj ne bi tega naredili. Zdaj, ta pravila, ki jih je Evropa postavljala glede pomoči države, podjetjem težava, pa tak naprej, zaradi korona krize ne bodo veljalo, očitno, bodo anulirano za to obdobje, ne? Ja, sada ta pravila, ko sem imel od fiskalnega pravila glede državne pomoči, se zdaj odpade, ne? S tem, da seveda se bo moralo narediti to, da je zadeva državna pomoč, ne, da je v bistvu univerzalna, stvar, da v bistvu ni diskriminatorna z tega vidika, ne, da v bistvu ne rečemo, aha, ta hotel, ne, ali pa ta lastnik bo dobil subvencijo, drugi pa ne. Torej, v bistvu mora biti za celoten sistem enakovredno, ne, enak princip in potem to ni več državna pomoč. Ne. Tudi vlada ti bo očitno treba drugače v teh razmerah, kot so bili navajeni do zdaj. Glede na to, kar ste zdaj ravno rekli. Ja, seveda. Preštudirati, kdo potrebuje to pomoč, pod kakšnimi pogoji in da je potem vsi enako. Tako je. Sej, pri tem prvem zakonu, ne, kjer je dosti po teh principih, ki sem jih jaz že zapisal narejen, ne, se pravi, da v bistvu vsi dobijo, recimo, vsi, ki so na čakanju, dobijo država plačano nadomestilo. Podjetja, ki delajo, ne, vsem država plača recimo te pokojninske prispevke. Tako da ta zadeva je, da kmetje, ne, enakovredno, recimo študenti in to. Enako je seveda treba narediti zdaj za pomoč po krizi, ne, se pravi, ko bo konec tega zaprtja, ne, da bodo vsa podjetja imela enake možnosti, ne, se pravi, da ne bodo v bistvu rekli samo, ne, ta podjetja ja, druga ne, ampak mora biti za celoten sektor enaka pravila. Zanimivo je, da so ostala nekatera podjetja, ki skoraj dobro gospodarijo in delajo in proizvajajo naprej, da ne govorimo seveda, da trgovci pa pametni trgovci zdaj imajo večji promet, ko so domili kdajkoli prej. Ja, sektori so zelo različno prizadeti, ne? Recimo na področju živilske industrije ni problema, zdaj se zelo imajo za 10-20% višje proizvodnje in se reprodajo, zato ker pač ljudje delajo zaloge, ne? Bolj ko so strahu, bolj delajo zaloge, tako da za njim je vredo. Potem seveda so sektori, kjer so bili totalno prizadeti z zaprtjem, ne? Od prevoza do turizma, so pa recimo industrija, ne? Ki še vedno zelo dobro dela, ne, in je recimo samo tam je pa upad, recimo samo tam okrog 10%, ne, predvsem tam tisti, ki so recimo dobavitelji sestavni delov za elektronsko industrijo ali pa elektroindustrijo ali pa avtomobilsko industrijo, ker so Nemčije zaprli tovarne, ne, so morali tudi naše zaprti tovarne, ne, ampak zdaj upad splošen je, jaz to ugotavljam namreč preko porabe električne energije, ne, ker imamo dnevne pa urne podatke o tem, in je vidim, da je zdaj naša proizvodnja, ne, skupna, ne, nekako pod tisto iz lanskega leta v istem obdobju, ne, za okrog 17-18%. Stari del pa kar dela. Ja, zdaj ti procenti, s katerimi se manipulira od 8 do 20, turizem celo govori o 80% upadu, kaj pravzaprav nas čaka, resnično? To je res, kot da sprašujem preroka, ampak neke elemente imate, po katerih izračunavate, kaj se bo dogajalo, ne vem, septembra, oktobra, drugega letos. Ja, jaz sem predel takoj na začetku krize, pravi za sredine marca, ko je predel prišlo do zaprtja gospodarstva, sem naredil simulacije, kaj bo to pomenilo. Ne? In takrat smo nekako, sem ocenil, da če bo kriza kratka, se pravi do konca maja, da bi naj BDP upadil za krok dobri 6%. Ne? Če pa se bo kriza vlekla, ne, to zaprtje, in če bo okrevanje počasno, bi pa naj BDP upadil za krok 14%. Potem sem naredil simulacije, kaj pomeni ta novi zakon, se pravi zakon, ta protikoronski zakon, in ta bi naj zmanjšal recimo ta upad za okrog 60%. Tako da v bistvu bi naj bila, če bo konec krize maja, ne, potem bi naj BDP pri nas upadil za okrog 2,5 točki. Ne, se pravi, bomo imeli spad samo 2,5 meseca. Ne. Zdaj pa, če bo kriza se vlekla, ne, in če ne bo, recimo, če bo to vplivalo na naš izvoz, pa če bo vplivalo, da določeni sektori se ne bodo pobrali, ne, potem pa ta upad v tegne letos biti skupaj nekje med 5-6% BDP. Ampak to se ne veš naprej, kaj bo. Mm-hmm. Gotovo pa, glede na to, da zdravil niso našli, še
bomo ne glede na to, če se bodo zrahljali vsi ti ukrepi, če bo proizvodnja začela, če se bodo lokali odprli pa hoteli in tak naprej, bomo hodili z maskami, veliko bolj pazili, kako se pogovarjamo z ljudmi in podobno, ker še kar lep čas. Ja, seveda zdaj epidemiologi svarijo, ne, da v bistvu mi lahko zdaj ta sedanji val mogoče še spravimo malce pod kontrolo, ampak da bo, dokler ne bo celotno prebivalstvo prekuženo, ne, ali pa zdaj 70%, ne, do teh izbruhov ponovno prihajalo. Ne, in da napovedujejo že ali to poletje ali pa v jeseni naslednji val in vse do leta 2022. Ne, dokler ne bo imeli učinkovitega cepiva in dokler ne bodo ljudje imeli že protiteles, ne, ki bodo prekuženi. Torej, ta kriza v bistvu zelo, zelo spremenja stvari. Kako so vaši doma v Lomanošah, vsi vredi? Ja, pa ranljive skupine kot vi. Ja, pri nas smo vsi vredi, tudi smo bili prejšnji vikend doma. Da, v Radgoni, kot veste, ne, Radenci, Radgon, Apače, te tri občine nimajo domenega primera. Ne, okužbe, kar je zanimivo, ja, kljub temu, da so recimo vezani tudi na Avstrijo pa to naprej. Je pa tako čez mejo prek, ne? Naslednja občina čez Muro, ne? Tam Petanjci že, so že okužbe. Ne? Fizična barijera očitno deluje. Ja, ta formula, da so najbolj ogroženi povsod po svetu domovi ostarelih, bega malo. Ne? Ja, vse to je bilo nekako za pričakovati, kjerkoli državo pogledate, vidite, ne, da je v bistvu vzorec zelo podoben. Ne. Pač starejši so najbolj taka ranljiva skupina, ne, ali pa ogrožena skupina in če enega okužite v enem domu za ostarele, ne, potem ima to domino učinek. Ne, in zdaj imamo v Sloveniji te štiri te centre glavne, ne, okužbe, kjer je največ tega. Ne. Če ne bi bilo ljutomerskega doma, bi Pomurje zelo dobro prišlo skozi. Zdaj pa se je s tem domom zelo podrlo vse skupaj. Ja, tako je. Ja. In seveda, mislim, da so večina držav naredila tukaj napake, ne? Se pravi, da so bili slabo pripravljeni na ta učinek. Kljub temu, da smo videli, kaj se je zgodilo v Lombardiji, ne? Je večina držav mislim, naredila to napako, recimo gledajte danes Belgijo. Ne? Je zelo podobno. V tistih velikih ladjah, ki so stale tam pred Kitajsko, da so postali pravzaprav žarišče. Okužbe, res je, res je. Napor neke vrste. Res je. Ja, starejši so najbolj ogroženi in tukaj bi morali v bistvu takoj na začetku, ne, bi morali v bistvu to zadevo že zapreti, ne, z tega vidika in omogočiti medicinsko oskrbo, tako da se ne bi okužbo širila še ven, ne, ker v bistvu so osebje, ki prihaja noter, ne, pa svojci na začetku, ne, se je to kar prenašalo. Ne. In to je bila napaka, ampak problem je, ker pač se prvi soočamo po ne vem koliko letih, razumem po španski gripe, ne, iz leta 18, ne, se prvi soočamo s tako veliko epidemijo tukaj na tem delu sveta, ne, in enostavno ni bilo znanja, ne, vidite, epidemiologi so bili zbegani, pri nas so bili strokovnjaki zbegani, ne, in so enostavno vsi podcenjevali zadevo, ne. Ljudje, Damjan, jaz se vam opravičujem za nestrokovnost mojih vprašanj, ker težko je biti strokoven pri takem predmetu, kot je ekonomija in pri stvarih, ki vse vplivajo na njega. Tudi vi verjetno morate vsako leto predavanja spreminjati svojim študentom. Niste bili nič nestrokovni, pač normalno. Veste, kaj pravijo, ne? Če nekdo ne zna na komplicirano vprašanje razloži tako enostavno, da lahko razume njegova mama, ne, potem je slaba, ne, kot predavatelj. Ne. Tako da jaz upam, da sem vse odločene stvari pojasnil na ta način v nekem razumljivem jeziku, ampak ni neumnih ali pa neumestnih vprašanj, ne, so samo v bistvu odgovori, ki so slabi. Ne. Hvala lepa za ta pogovor in vse dobro. Hvala tudi vam, vse dobro, svidenje.